Tole, dober dan. En lep, deževen, dober dan. Je deževen. Ampak bo telovadno dobak na goreve. No, takole, jaz imam prijetno dožnost, da na kratko pozdravim. Kot ste opazili, imamo dva drugače oblečena občana občine in pred nami. Dva vedunska športnika, kako bi je nekaj vedunskega, nekaj več, kot je povprečno nekaj zelo visokega. Ne? Čeprav sta po velikosti majhna, pa sta drugače zelo velika. Gospa Mojca Rode in gospod Mitja Petkovšek sta vsak na svoj način pomembna. Gospa je zadnjih 10 let najboljša ritmična gimnastičarka v Sloveniji. Gospod Mitja Petkovšek je pa od tega, da je bil na olimpijskih igrah najpozneje, pa na 26-krat zmagal na svetovnem pokalu, pa da je bil 4-krat evropski prvak, pa da je bil 2-krat svetovni prvak, pa ne vem, kaj vse ni bilo. Ne? Je pa na orodju, ki mu rečemo bradlja, pa še ti. Oba sta danes tukaj med nami, da bosta predstavila ta dva športa, ritmično gimnastiko in orodno telovadbo. To je skrivnost, ja, ampak ta skrivnost bo danes zagledala ljud sveta in jaz bi nehala in predlagala, da se vadba prične, naj telo vadi in naj se telovadba prične in naj povesta sama, kako bo tole danes potekalo. Dobrodošla, gospa Mojca. Hvala, jaz predlagam, da kar začnemo, pa tega ne rabiva. Dobrodošli tudi gospod Mitja Petkovšek, vam v dvorani pa predlagam in velik aplavz za naša dva vrhunska gosta. Sem se
Za zajtrk sem pojedel, se vidi, eno jabolko, jogurt, kos kruha s butrčkom in medom. Zdravo hrano je treba jesti, vso zelenjavo in sadje popustam. A jeste meso in ribe, pojeste? Ja! Ker od čipsa in bombonov in smokljev ne bodo odrasle mišice, ne? Tudi jaz. Evo, pa še ena pomembna zadevka je, ampak to vi že veste, ker ste veliki. Jaz ga že zelo zgodaj, po risanki in po poročilih, se umijam in grem spančkat, ker po noči in ko počivate, rastejo mišice. Tako da morate čim več počivati. Telovaditi, zdravo jesti, čim več počivati, bodo zrasle take mišice. Zdaj vam bom pokazal, kaj se da s takimi mišicami. Za enkrat je 1-0 za telovadce, ker smo močnejši. Ampak potem ritmičarke rečejo, ok, mi smo pa gibčnejše, mehkejše, bolj gumiste. Pa jaz rečem, mi telovadci ne samo, da smo močni, ampak smo tudi mi gibčni. Pokažem to, pogledajte, da smo tudi telovadci gibčni, ne samo močni. Sem rekel, da mi naradimo vrtiljaka.
dokazal, da sem najboljši, boste pa zdaj bili. A vi veste, da sem jaz že dvakrat... A vi veste, da sem že dvakrat v življenju premagal vse telovadce na svetu? Kitajce, Japonce, Američane, Ruse, vse. In sem osvojil to. Kaj to? Kolej, na kakšne barve? Zlata! Zlata kolajna, to pomeni, da sem bil kjer? Četrti ali peti? Zlati! Najboljši! Zmagal! To pa je dokaz, ne? Evo, nekaj za to. Še en pomoček sem pripeljal, ker vem, da je Mojca tako zelo odlična, ni to za to. In vam bom pokazal, kakšni pravi smo telovadci. Mi znamo še kaj več, kot cigumigu se vrteti na tle. Mi znamo telovaditi tudi na orodju in mali manjki, ki sem jih pripeljal sabo, vam bodo to tudi pokazali. In sabo sem pripeljal majhno bradlico, to je pomanjšava od tite velike bradlice. In sabo jo vzamem tudi na morju, da še na morju lahko vadim, da ohranim mišice tudi na morju. In sabo nam tudi magnezijo, s katero si namažemo roke, da nam ne drsi, da se ne poškodujemo, se ne taki mali bradlici se ne moramo poškodovati, ne? To je res. In malo popackamo, to vam bo všeč, mogoče boste tudi sami razpokovali, če bomo odločali pred četrto, ne? To je zelo suho, nič ne drsi. Evo, si namažemo rokice, popackamo, ne? Pol pa tako. Gledajte za to. In dobro se ogledajte, ker boste mogoče tudi sami lahko probali, če bomo imeli čas. In tisti, ki mu bo to uspelo, mu bomo ploskali, ker je zelo težko. Za ta element rabite ne samo močne rokice, rabite tudi močne. Tn, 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 tn,